Že 11 let zapored so kmečke žene v Jakobskem dolu pripravile tekmovanje v kuhanju kisle juhe oziroma župe, ki je tradicionalna štajerska jed. Zdelo se nam je, da bi lahko za razliko od tega, da so ponavadi razno razna pomembna tekmovanja, bodi si državna, bodi si malo manj pomembna, v prestolnici ali pa vsaj v Mariboru, in nam se je pa zdelo, da bi bilo pametno, če bi pa mi v našem Jakobu nekaj naredili in privabili ljudi sem, ker razlog je pa v tem, ker želimo nekako pospešiti turistični utrip našega društva. In to je tudi ena izmed teh naših nalog. Kakšne so posebnosti kisle juhe? Kaj sodi v njo? V štajersko kislo juho sodi seveda meso, poleg tega pa morajo biti obvezno svinjske tačke, nogice, kako kdo pač reče. Nekatere se tekmovanja udeležujejo že tradicionalno. Mi že hodimo kisto juho kuhati 10 let in vsako leto z dobro voljo. Bile smo tudi enkrat nagrajene za najlepšo mizo. Ta predprost, tukaj je dekoracija, pogrinjek. Zgleda pa, da nam gre aranžiranje pogrinka bolj od rok, kot kuhanje kisle juhe, ker do zdaj smo bile srebrne ali pa brunaste. Kaj je pa najbolj pomembno tukaj na tej kuhariji? Kaj šteje? Ma tisto tekmovanje, ne? Mislim, tekmovalnost, kjera bo boljša. Računamo na prvo, ne? Pri delu jih je pod strogim očesom spremljala komisija. Pri kisli juhi smo seveda pozorni na izgled tekmovalk, če so urejene. Potem je zelo veliki poudarek damo mehanski obdelavi, od čiščenja sestavin, pravilnega rezanja, ločevanje čistih in nečistih prostorov. Potem termična obdelava, kateri postopki so tukaj uporabljeni, kuhanje, praženje in tako dalje. To ocenjujemo zunaj. V notranjosti pa ocenjujemo neodvisno od te na to, da bi videli, za katero ekipo gre same juhe. Tukaj pa se ocenjuje inovativnost, izgled in pa seveda največji poudarek je tisti okus. V okviru praznovanja v kraju pa so ob kuhanju tako imenovane kisle župe potekale tudi kmečke igre. To je kar tako spontano nastalo. Igre so v glavnem, se mi zdi, v Jakobu vedno bolj se uveljavljajo zdaj. Vsako leto priredijo igre z namenom, da se zabavajo in poveselijo. Tudi leto so se ekipe pomerile v različnih igrah, kot denimo v igri z vrvjo in pobiranju krompirja. Ekipe pa so se pri tem predvsem zabavale. Potrudili smo se, koliko je šlo, pač ni nam na koncu uspelo, samo zabavno je bilo. Pa zanimivo, malo za zajbancijo, malo pa tak. Zakaj ste se odločili za tekmovati? Pa, če se v domačem kraju nekaj dogaja, smo gasilci, mislim, da primerni, da tudi sodelujemo na vse dogodke. In tako so se objedači in pijači še zabavali v okviru tradicionalnih kmečkih iger.